pusti me! Na pomoč! Pusti me, prosim te! Pa kdo si, da me nadleguješ? A ne vidiš, da imam telefon? Vidim. Vidim pa, da si se pravkar zbudil. Saj ne bo nič hudega. Še nagrado dobiš za svojo lenobo. Dobro jutro! Zbudi se! Všeč si mi, ker znaš tako odlično lagat. Nagrado dobiš, pa še nič se ne bo treba truditi za njo. In to je tebi najbolj všeč, mar ne? Pa kdo si ti? Pusti me in pojdi po svoje. Upam, da si razumel. Motiš me. Nič ti nisem naredil. Ravno zato te moram pohvaliti. Odličen si, Žan. Nikomur nič ne narediš. Staršem nič ne pomagaš, pa tudi učiš se bolj malo. In sošolkam nagajaš, tako da greš vsem na živce. A ni to najlepše? Bravo, Žan. Meni je izredno všeč, da ne tekmuješ za ocene in ne hitiš kot drugi. Vem, kam meriš s svojim brezveznim govorjenjem. Ne, nisem lenuh, če si mi to hotel naprtiti. Kje pa, Žan? Ti nisi lenuh. Daleč od tega. Bodi tak, kot si. Počasen in nikomor se ne daj prepričati. Še naprej bodi zaljubljen v telefon in nihče naj te ne odvrne od tega. Moji prijatelji te vsi hvalijo in občudujejo. Pa kaj mi mar za tvoje prijatelje? Sam sebi sem najbolj všeč. Vseeno mi je tudi, kaj ti misliš o meni. Sam se bom odločil, kaj bom delal. Mogoče pa postanem boljši, kot sem zdaj. Si to želel slišati? Kje pa? Dobro me poslušaj. Ravno to mi ni všeč. Ne bodi kot drugi tvoji vrstniki, mev že pridne. Le glej, da te ne premami pomivati posodo. Ali pa, da bi se slučajno preveč učil. To je vse nesmisel in brez veze. To je najbolj neumno početje za takega junaka, kot si ti. Ali pa pospravljanje po hiši. Ni bolj neumnega dela kot to. Bog varuj, da bi slučajno kdaj pometel sobo in očistil čevlje. To naj delajo starši, zato pa so. Drugi naj to delajo, če so tako neumni, ampak ti nikar. Si res prevelik za te otročarije. Dobro me poslušaj. Za svojo pokončno trmo in lenobo dobiš lepo. Kaj lepo? Izvrstno nagrado. Poglej. Velja? Prijatelj dragi, vsak dan se obnašaj, kot sem ti naročil. Le kaj to pomeni? Sem slišal vajin pogovor. Tvoje vedenje mi ni ravno všeč. Kaj ne bi raje malo lepše preživljal v svoji mladosti? Ves čas si na telefonu, ki ti nič ne koristi. Brezvezno čvekanje in visene na družabnih omrežjih. Čisto zapravljanje časa. Ampak zame je to dobro. Meni se zdi enkratno. Poslušaj me, Žan. Nocoj je večer otroškega veselja in praznovanja. Se ne spomniš, kolikokrat te je sveti Miklavž razveselil z darili, ker si bil priden in dober? Si pozabil? No, ja, saj res, nisem pozabil. Bilo je res kar prijetno. Ampak tisti hudički, ki spremljajo Miklavža, so mi bili pa vedno zoprni. Zoprni, praviš? Pa jim nisi tudi ti včasih podoben, kadar si trmast in sebičen? Zdaj, ko si že skoraj odrasel fant, poskusi kaj dobrega storiti. Pomisli najprej na tvoje starše, mamo in očeta, ki ti želita le dobro. Tudi sošolcev in iskrenih prijateljev se spomni. Tisoč priložnosti imaš. Izkoristi kakšno, da bosta tvoja mladost in življenje lepša in srečna. Poslušaj me in vse se bo spremenilo. Že mogoče, toda ne vem, kako začeti kar naenkrat. Nerodno mi je. Nič lažjega kot to. Samo poslušati me moraš.
Veliko je priložnosti, ki vsak dan prihajajo naproti. Dobro srce, dobrota, pomoč ubogim in najbližjim so vrednota in bogastvo. Zapomni si to. Premisli, Žan, o čem sem ti govoril. Grem in še pridem. Kdo pa si? Ja, pridi še kdaj. Jaz sem tvoj angel varuh. Svetega Miklavža obvestim o najnem prijateljstvu. Srečno, Žan. Res je angel. Zapojem ti pesem. Tudi ti, Žan, si jo večkrat zapoj. Jaz sem hudiček škratulin,
prišel sem iz pekla. Vsak na gajibi pobali, prav dobro me pozna. Jaz sem hudiček Kosmatin, prišel sem iz pekla. Vsak na gajibi pobali, prav dobro me pozna. Krudo nas iska Božja moč, doli na dnu pekla. Strašno nas peče ogen vroč, naš dom je poben gorja. A danes prost je parkelj vsak, da malo porožlja. In se more ne pobiče, po hrbtu poškečkaj. Zato se lep pripravite, vi mali škratelni. Za nama pride jih še sto, dragi prijatelji. Jaz sem hudiček, jaz sem hudiček, prišel sem iz pekla. Prišel sem iz pekla. Vsak na gajibi, vsak na gajibi, dobro me pozna. Ruskin razkin, ruskem ploj, stran stopite vsi takoj. Ruskin reskin, ruskem raj, spet prišli smo v vaš kraj. Se vam ide, dolgo ide, ide kliče, ne obok ide, ura za jesnice čaka. Čoko, ni na svetu, kaj doko, ki bi kdaj nam že ušel. Umislite se, vsak je uštil, uštil. Sadarila polovimo, angelčki, poskrite se, ob peruti posvel se. Ruski praskin, ruskem ploj, stran stopite vsi takoj. Zdaj ti dol prihaja baš, naj postane tudi vaš. Lucifer je princ pekla, grozovito moč ima. Že špiške majhne, kako pa ime? Kim je. Dobar večer, kako ste pridni. Dobar večer. Ste v redu, ste v redu.
Dragi moji prijatelji, dragi otroci, nocoj vam prinašam žarek veselja, upanja, ljubezni in pa tudi dobrote. Vse to prinašam za Miklavžev dan. 6. december je vsako leto lep, prijazen praznik in to samo vam, dragi otroci, namenjen. Starejšim pa prinašam spomin na mlade dni. Na dni, ki so bili še mladi in so prav tako doživeli svetega Miklavža. Zato naj bo Miklavžev dan res lep dan za vse družine. Najlepši dan je to v letu za otroke. In, dragi moji, najbolj ljubezen in dobrota pri vas doma vsako jutro, kadar je sveti Miklavž še prav posebej. Naj bo Miklavževo jutro vsak dan, ne samo takrat, 6. decembra, ko je sveti Miklavž, sveti Nikolaj. Dragi otroci, darovi, ki jih prinašam, so nagrada, zato ker vem, da ste pridni v šoli, v cerkvi, že v vrtcu in da ste pridni tudi doma. Povejte mi, otroci, ali je res tako, da ste pridni? Tukaj, v tej zlati knjigi, ste prav vsi zapisani in res je tako, da ste zelo, zelo pridni. Lejte, otroci, sreča, blagoslov je to tisto tudi, če boste vi od svojih darov, katera vam prinesel nocoj po noči, še morda komu kaj podarili. Veliko je priložnosti, dragi otroci, da komu kaj podarite. Ja, dragi moji, letos je sreča taka, da smo prišli lahko med vas 2 leti. Vas nisem smel obiskati. Nocoj pa sem med vami in po noči bom vse pridne otroke tudi obiskal. Srečno vam želim tudi v prihodnjem letu. Sedaj pa bi vas prosil, da prav lepo počasi prihajate do Miklavža in mojega spremstva in boste prijeli zasluženo darilo. Ja. Dobar večer. Kjera to jemlje? Kjera jemlje to? Izvoli. Kar izvoli. Kar tam dole. Tledite, spravite to. Notri mečte. Sem stopi. Sem stopi. Tako. Izvoli. Tole, izvoli. Kar naprej, a ste pridni? Kam pridi, pridi do mene, pridi. Kar naprej. Čakaj, izvoli. Kako pa tebi mi? Listke tam, liste kdaj? Kar izvoli, tudi ti. Kar, čakaj, še ti vzemi. Ja, čakat. Kako pa tebi mi, kako ti je ime? A res, izvoli, kar pridni. Res, hvala lepa, si pridna. A si priden? Ja. Si priden, ja. Izvoli. Dobro, kar naprej. Kar izvoli. Edo, te pa tvoje. Si pridna? Si, ja ne. Kako pa tebi ime? Jaka. Jaka si. O, dobro večer, si pridna? Si, ja ne. Glej, to je pa zate, ki si pridna, a ne de? Poglej, tvoje to. Kako pa tebi mi? Klara. Klara. Ti pa si? Kako?
Marks. Živijo, kole, si priden. Kako pa tebi mi? Kako? Val. Val si jo, priden, priden. Izvoli, kar izvoli. Tudi, tudi, kar pejt. Kako si? Tijan. Izvoli. Tako, prosim. Kar pridi, pridi. Kar koražno. Joj, te pa najmlajši, najmlajši. Prosim. Kako pa tebi ime? Tina. Tina si. Pridna si, pridna. Kako pa tebi ime? Tita. Aha, lepo, lepo. Večer, gospa. A je pridna? Zelo, a ne? Kako si? Dobro. Dobro, v redu. Kako pa tebi ime? Ana. Ana si. Lepo, lepo. Kako pa tebi ime? Kaja. Kaja, izvoli, Kaja. Večer. Kako ti pa ime? Ajda. Ajda. Ti si pa? Hansa. A res. Kako si pa ti star? 9 let. 9 let. V redu. To je pa zate, lej. O, hvala. A bomo malo zaploskali takale stvari? Moramo malo zaploskati, a ne, ne? Bomo malo, ne? Hvala, hvala. Izvoli. Izvoli. Kar, kar lepo. Si priden? Ja. Živijo. Izvoli. Paketek. Kar korajžno, ta je tvoje. Tole pa tvoje. Kar izvoli, ta kar naprej, kar, kar hitrej. Prejte naprej, lepo. Živijo. Si priden? Je že v redu, je že v redu. Dva, ja, v redu. To mi moraš povedati. Izvoli. Takole, pridna bodi. Dobar večer. Kako si? Si v redu? Si, a ne? Izvoli. Kaj izvoli. Kako pa je tebi ime? A res, prima. Izvoli, a si imela dva, ne? Ja, ja. Izvoli. Kako si? Dejan. V redu, Dejan. Te pa tvoje, si priden? Ja. Kar korajžno naprej. Si v redu? Si. Kako si star ti? 5 let. Super fantok si. Odlično. Tole pa zate, poglej. A nimam tebe, Miklavš, rad, kaj? Prosim, tole je pa zate, si pridna, si. Kako je tebi ime, kako ti je ime? Lana. Tako? Lana.